spoštovani zbrani. V tej pesmi smo slišali pozdravljena Slovenija. Pozdravljeni vsi skupaj, vsoj tukaj, v naši skomarske hiši, na 154. literarnem večeru. Naj ga začnem nekoliko s pogledom nazaj, iz preprostega razloga, ker danes mineva, oziroma je že minilo pred nekaj leti, točno 18 let, odkar smo mi začeli naše literarne večere. Začeli smo jih že v prejšnjem tisočletju, leta 99, je to bilo v mesecu oktobru. In tako grejo ti večeri naprej z gosti, ki prihajajo iz vseh koncev Slovenije. Danes je naša gostja iz Maribora. Ne motim, tam je bila tudi rojena, tam tudi živi. In jo prav lepo pozdravljam. Dober večer, Boljši. Da je gospa Metka danes tukaj en poseben razlog, je pa ta, da je dobitnica Vodovnikove nagrade, ki jo podeljuje občina Zreče že 10 let. Leta 2008, ko smo mi praznovali Vodovnikovo leto, se je občina Zreče dogovorila z Društvom pesnikov slovenske glasbe, da podelijo za življenjsko delo Vodovnikovo nagrado. Prvo nagrado mislim, da je dobil Anton Gričnik, kasneje so se zvrstili še mnogi drugi, ki pa so skoraj vsi bili tudi gostje tega večera. Vse smo potem tudi povabili v to hišo, tako da smo jih pobliže spoznali. Kdo so tisti, ki so dobili to nagrado? In moram povedati, da smo tudi občini Zreče, predvsem pa tukaj na Skomarju, tudi ponosni na to, da se Vodovnikova nagrada podeljuje. Vedno se podeli na festivalu. Enkrat sem je tudi zraven, mislim, da v Škofji Loki, na različnih lokacijah verjetno, tako da tudi na ta način se glas v našem Vodovniku širi po celi Sloveniji, pa tudi širše. Prav posebnega načrta za necoj niti nismo tako napisala, dogovorila smo se, da pač se Metka predstavi svojimi pesmimi, svojim tudi glasbo, pa da predvsem pove o svojem življenju, kako je začela, pa da je seveda mi, ki smo tukaj zbrani, da bomo vedeli, komu smo dali to nagrado. Pa če mogoče kar poveste na začetku, slišali smo nekaj takto pesmi, katera je pesem? To je Slovenija pozdravljena, ta je bila leta 95 na festivalu na Rečni popev v Mariboru nagrajena, mislim, od strokovne komisije in od občinstva, tudi besedilo je bilo nagrajeno, napisano je v ob kobariškem narečju, ki ga je pevka Natalija Kolšek še posebej naštudirala. Glasbo je pa napravil Boris Roške. Je taka spodbudna in tako zelo rada pišem tudi sicer, ker mislim, da pesmi, ki pozdravljajo našo lepo domovino, našo Slovenijo, ni nikoli doba. Dobro, hvala. Mogoče, da takoj na začetku, da povema, vašo družino, kje ste bili rejeni, kdo vas je mogoče navdušil za petje, za pisanje pesmi, kako je to potekalo? To nekako je potekalo od otroštva. Ja, jaz sem bila rojena sicer v Mariboru, ampak sem potem živela kar mladost, živela na Kozjaku. In moj oče je bil organist dolgo v Jurju ob pesnici. Skoraj lahko rečem vse življenje ob svojo službi.
In pri nas doma se je res vedno pelo. Oče je igral harmoniko, nekoč sem znala sama malo igrati tudi kitaro, pa več nič ne znam. In smo doma veliko peli. Torej vse te ljudske pesmi, ki so najbolj znane, te sem jaz iz otroštva pripela svojim očetom. Pa vso gimnazijo sem pela tudi na koru, tako da znam tudi kar precej ljudskih pesmi, ki se pojejo ob različnih sakralnih obredih, ob različnih praznikih in tukaj nekako so korenine tega, kar pravzaprav jaz v zadnjih, recimo, več kot 20 let ustvarjam. Ne. Mislim, da so tam korenine tega. Kdaj ste pa prvič napisali pesem? Ja, jaz sem nekako, po poklicu sem namreč učiteljica in jaz sem v šoli zelo rada delala, sem uživala v svojem poklicu, nič mi ni bilo težko. Sem pa ugotavljala tam nekaj v 80-ih letih, da je neka vrzel, da bi lahko tudi več pele, čeprav poučujem angleški jezik in slovenski jezik, ampak nekaj manjka in takrat še ni bilo otroških opek. In tako sem jaz ustanovila vokalno skupino Stražun na osnovni šoli Save Klavora v Mariboru. In skupaj z mariborskimi glasbeniki, tudi ki so mi malo pomagali, še posebej Boris Roškar občasno pri aranžmajih za otroke, sem pričela pisati otroške pesmi. No, in ker sem ravno na začetku, to ste rekli, ne, kako sem začela pisati, začela z otroškimi, sem tukaj tudi bom prebrala eno otroško pesem z tega časa. Čudno vreme na šoli razsaja, že vsak drugi rdeč je obraz. Sploh ne vemo več, kdo nagaja in učitelji štejejo čas. Med zidovi se nekaj premika, vsak to sluti in vsak to pozna. Fant z očmi se me rahlo dotika še takrat, ko sem vprašana. Mi daš domače branje za torto in kostanje, za družbeno kontrolko dobiš pa mojo rolko. Čudno vreme na šoli razsaja, čas je testov in čas spraševanj. Zdaj ljubezen je vele izdaja. Jaz sem tiho, nič ne priznam. Tako, zdaj bi to razrešitelj. Kdaj pa ste vi napisali, da je bila vaša pesem uglasbena, bi se izvajali tako, da ste prišli na to sceno, bi rekli. Ja. Sej, veliko teh otroških pesmi je bilo glasbenih. Bila sem na otroških festivalih, sem se odruževala Blejskega srčka, potem na Krškem, ki je bil še en otroški festival, otroški popev. In leta 90 sem tam tudi dobila prvo nagrado za otroško besedilo, kar mi je bilo takrat od učiteljice še posebej nekako veselje. Sicer pa sem začela v bistvu pisati, in da so mi kaj uglasbili, šele leta 88, ko sem začela z narečno popevko, čisto slučajno, nagovoril me je na to seveda moj mož, ki tam sedi, to je moj mož Branček, in me je nagovoril, naj napišem za Edvina Flisarja eno preprosto, v štajerskem narečju eno popevko. Seveda, izzivi so vedno zanimivi, kakršni koli že so. In ta izziv me je še posebej se dotaknil in sem tako napisala Pozdrav ponesi na Štajersko, v Štajersko narečju in se tako uvrstila na festival, kar je bilo za mene zelo veliko. V komisiji je bila dr. Zorkova, ona je pa bila zelo stroga, res za te narečne popevke in skozi njeno sito priti ni bilo lahko in sem bila takrat neizmerno vesela, da bi razmišljala o kakej nagradi, niti najmanj. Ampak uvrstila sem se takrat, torej prvič in od takrat naprej sem pa skoraj vsako leto bila. In kdaj ste dobili prvo nagrado? Da ste bili nagrajeni, recimo. To pa bi bilo tam nekje, mislim, da leta 91 sem dobila dve nagradi. Za eno drugo in eno tretjo nagrado. In sicer za eno pesem, ki je prepevala tako bolj o enem lajnarju. Ne? Pa je bila kar zanimiva, takrat se je pojavil na sceni Korado, ki je bil nekoč več s Brendijem skupaj in on je takrat prišel malo tudi nekako ven in je izredno zanimivo in dobro zapel to pesem o lajnarju. Je bila takrat drugo nagrado,
Potem pa, pa še takrat je, takrat je še bil Mariborski kvintet tudi zelo aktiven in so tudi sodelovali na Narečni popevki, čeprav kot narodozabavni ansambl. In sem za njih tudi napisala eno pesem o očetih in mamicah, kako se imajo radi. Tako da tista je bila pa tretja nagrajena. No, ampak ta Lajmer je bil pa zanimiv. To je bilo na začetku. No, za današnji večer smo tukaj dobili zgoščenko 20 pesmi. In neki zbor, verjetno je teh pesmi še več, ki ste vi sodelovali. Pa, bi kakšno izbrali? Ja, pa mogoče vi, ker predlagate, ker bi izbrali, da se malo slišimo, pa bomo od njih potem kaj tudi povedali. Potem bom jaz predlagala, da pripravite številko 7. Predtem je pa jaz še en odlomek iz ene pesmi, ki je tudi v slikarjih prebrala, če dovolite. Ja, da potem bi pa zavrteli še to pesem. Ne? Namreč, pišem tudi za, predvsej za gospoda Franca Šegovca in za enega od njegovih ansamblov, s katerimi on sodeluje, sem napisala tudi pesem Slikarji časa. Bom razložila kasneje še malo več o tem, pa bi vse refren prebrala, potem bi pa zavrteli to številko, prosim. Mi smo slikarji časa, ki beži. Iz leta v leto vse se spremeni, a vsak bi rad ostal še dolgo mlad, z barvami, skril bi gube starosti. Mi smo slikarji časa, ki beži. Iz leta v leto vse se spremeni. Le kam gremo? Kam slike nosimo? V srcu so in mladost nam vračajo. Boš prišla, tvoje oči so mi pokazale, svetlo bo zvest in na me so čakale. Draven obraz še mi pričara čas, ko sem iskal v barvah svoj drugi jaz. Si bila, kakor cvet jutrani, ves moj Pariz v romantični sobici. Slika ostala je in v srcu mi budi topel spomin na najne lepe dni. Rad bi te poiskal, zadnjo skrivnost izdal. Ko si šla, res slikar sem postal. Ko me je strah, ko čopič trcne mi, si pred menoj, sa usili rožnati. In grem naprej, polno čopila jaz, ne bom zaspal, kar sedi tu, slikam te. Slika ostala je in v srcu mi budi, to pa spomin na najne lepe dni. Ti se poiskal, zadnjo skrivnost izdal, ko si šla, prislikar sem postal. Slikam spomin, še vedno sam živim, sredi dežja, soncu se nasmejim, gledam nebo, mislim si, kaj še bo.
prej ko bo vse življenje tot mimo šlo. Generacije prepoznali pevca, morda, to je bil Ivek Baranja, nekoč je veliko pel in se ga zdaj mnogi spomnite, njegovega malo takega posebnega glasu. Zelo rada v takih priložnostih zavrtim to pesem tudi zato, da bi spomin nam se tudi malo oživel, zato ker on se nekaj časa ni več glasbo ukvarjal, zdaj pa se spet vrača počasi z nekim ansamblom na glasbeno sceno in to pesem pa mislim, da je izredno dobro zapel in tudi besedilo mislim, da se mi je nekako posrečilo. Smo pa veliko, nekako sodelujem s slikarji, mnogi se spomnijo tudi, da bi imeli kakšno himno in tako dalje, pa sem tudi to nekaj zapisala, ampak bomo videli, če bo čas še za to, pa bi se zdaj od slikarjev omaknili v kaj drugega, kaj imate še vi v misli. Ja, mogoče vprašanje, kako vi pišete, ali vam dajo glasbo, ali kaj besedilo, ali pride do vas po besedilo? Največ je tistih, ki glasbo že imajo. Največ je teh in to na koncu, če pa dobiš glasbo, pa že skoraj besedilo tudi kar se stiče. Je že nekaj razmislil. Je lažje. Ne, seveda, sicer pa gledam pa tudi na drug način. Ne. So pa taki, ki pač imajo željo, ne, valček take in take vsebine, pa poskusim postreči. Ne. Res pa je, da mora biti zelo veliko sinergije med izvajalcem, komponistom, aranžerjem, tekstopiscem, če hočemo, da je res besedilo dobro, tudi izvedeno potem, oziroma, da je cela pesem, zakaj, ne? Da nekaj pomeni in da je potem res jo vredno poslušati. Zdaj ta festival na rečnih popevk, mislim, da ga ni več, kar je vredno škoda. Ja, seveda, mislim, moral bi ostati zdaj v tem, kakšni so razlogi, ker jih na vsakem koncu mali bolj slišimo druge, Ljubljani druge, tako da o tem ne bi. Mi je seveda žal, da tega festivala več ni, ampak sem pa tudi hvaležna, da sem takrat, ko je bil, sodelovala in da se tiste pesmi še pojejo. To je pa tudi nekaj. No, vi ste sodelovali tudi svojimi teksti na Ptujskem festivalu, tam ste tudi dobili nagrado? Ja, tam sem dvakrat dobila prvo nagrado, pa kar nekaj višje bilo tudi, ki so bile nagrajene ali so strokovno komisijo ali skozi občinstvo, enako tudi na Vorberku. Sem sodelovala z Ptujskega festivala, pa ne mislim, da jaz tukaj z Ptujskega festivala, menda, nimam. Ta izbor je naredil namreč moj mož. Ja, to smo povedali. Ta CD je nastal za moj rojstni dan, pred dvema letoma. In bila sem presenečena, vesela, še zdaj sem, tam vse piše. Z lepim posvetilom na koncu. Tudi s posvetilom ste vse prebrali, tako da res ne. Je en tak lep unikat od srca za mene. In aplavz za moža. Ja, veste, kaj bomo mogoče kaj novejšega, recimo, mogoče malo, ker smo imeli zelo takšno počasno, pa dajmo po številko 5 Maričko Štajerko, ki je tudi zmagala na Dobro, kjer je tvoje. Da, doma je tvoje. Ja, ja. Tudi pa je tvoje. Ena roža cveti. So mi rekli, da pa fajn diši. Hej, vranec, skoči prej kot trak. Vidim jo, lepa je, da te kaj. Marička Štajerka, kot čokolada si, opu pod zub.
čučeš svaki dan. Majička, šta je ja? Jaš čako nešte mu, za rukom rovu sotelu. To bi ga malo zapokušeno. Zdaj, tu ste slišali bolj zabavno glasbo, ne? Samo pa slišali eno skladbo, ki pa narodno zabavna, ki pa jo izvajajo Modrijani. Tudi ena malo bolj romantična, Poljub pod pajčolanom. Mislim, da je, ne vem, pred nekaj leti je nastala in je tudi naslov CD-ja takrat bil Poljub pod pajčolanom. Mislim, da se je eden od teh gospodov potem naslednje leto tudi poročil. Ne bomo komentirali. Ja, številka, moramo povedati, ne, 14. Ja. To se lepše vidi. Ja. Menda res, ja. Uspešen zakon. Na drugi že. Si pismo mi poslala, je veliko srce. Na njem piše zlatih črkah, da si mene izbrala. Roko si mi podala, ko sem padal temo. In veselo si rekla, vse dobro bo. Koga mi začutila, kaj si najbolj želim. Ko smo prej že omenjali društvo pesnikov slovenske glasbe, ne vem točno katerega leta je bilo ustanovljeno, mislim, da že... Pred 21 leti, ja. Če mogoče malo društvo, ja, povedete, katerega članica ste, ja, menda skozi. Ja, se pohvalim, sem ustanovna članica. Zamisel je pa prišla, mislim, da kakšno leto prej na Ptujskem festivalu smo se o tem pogovarjali za brati Smreka, takrat sta bila še oba, še bil brat tudi živ. In potem, ko smo se v Mekšu sestali na pobudo Ivana Sivca, bratov Smreka, in nas je prišlo toliko, da smo lahko ustanovili društvo in takrat je društvo deluje. Ne? Se seveda člani izmenjujemo, prihajajo novi, nekateri postanejo častni člani ali pa, ker so že starejši in ne hodijo več na naše srečanja, seveda ostajajo naši člani. Kdo tudi odide? Takšno je gibanje kot v vseh društvih. Ne? Predsednike se menjavajo pač na dve leti, odvisno ali pa tudi drugače, kakor pač se kdo strinja, da ostane predsednik ali pa ne. In no, zdaj je trenutno naš predsednik Igor Pirkovič. Veliko smo na zadnjem srečanju razpravljali o kvaliteti naših besedil. In vse nekako, bi rekli, na festivalih izboljšuje tole.
pisanje, ki ni vedno z naših strani, z naših članov. Pišejo mnogi, niso vsi naši člani. Pišejo mladi ansambli, ki pišejo sami tudi. Ne. Včasih se jim bolj posreči, drugič manj. Sploh, če se preveč vzorujejo, ne, ker vsi mladi začnejo po nekih vzornikih. Potem pa pride do nekega limita in takrat začnejo sami. Včasih je vpliv tistega, po čemer so se vzorovali, prevelik in potem iz tega ne nastane boljša kvaliteta. Ne. Se pa seveda mnogo dobrih viš vrti. Lahko pa rečem nekaj. Zdaj, ko je Ptujski festival razdeljen na te dekade, vsakih 10 let se predstavlja ob rednem festivalu, da je v tem obdobju, ko predstavljajo za nazaj, po 10 letih, večina besedil pa iz članov našega društva in to smo na tem sestanku, ko smo to se pogovarjali in ugotavljali, bi pa še kar ponosni na to, da smo iz našega društva kar nekaj ustvarili. Mi smo v tem društvu nekoliko več zvedeli, ko je bil predsednik Anton Gričnik, pa še kasneje, ko je bil Vili Bertok tudi. Mislim, da ste bili enkrat celo tukaj v Slonovski hiši. Ja, 2008. Mislim, da nas je prav Anton pripeljal sem. Ja. In takrat se je tudi ta ideja porodila, da o tej Vodovnikovi nagradi. Dobro, gremo mi naprej še, kakšno izberemo, še z kakšnega festivala mogoče. Ja, bi bila iz festivala, enega tudi tam nekje začetka 90-ih. Bom pa izbrala pesem, ki se največ vrti v Mariboru na nogometnih tekmah. Veste, ne? Maribor je takšen, kot je sploh ta zadeva nogomet, tam se največ vrti dežela Štajerska, ki jo imamo pa tukaj pod številko 8. Pa je Edwin Kliser, ki je tudi naredil glasbo. Sonce greje, no prhna so z neba oči. Si prve v srce ne veje, da presleci. Na enem graji črnoj duši, na drugem zlati kruh zori. Tu pravi srečni zlobo še živi. Tako v štajerskem narečju, preprostem, bolj za mogoče pogovorni jezik mariborski, kot pa čisto štajersko narečje,
kar pa je nekako profesor Zorkova tudi dopuščala, ker je le festival na Mariboru, pa smo lahko tudi kakšen stari mariborski izraz uporabili, recimo, ali pa nekaj, kar je pač čisto mariborsko, pa smo rekli, to je pa štajerska. Presmec, presmec pa ni mariborsko. Ne, presmec je pa čisto knjižno, ali pa uporabljajo več izrazov za presmec. V Ljubljani rečejo futara, presmec je... Ja, presmec v Ormožu pa v okolici. Prleki, vsi rečejo presmec. Ja, pri nas rečejo tudi presmec, Mariboru. Nisem še nigde rečeš. Mi rečemo, da ne samo presmec v Štajerskem. Jo, že vi ste spočani, da ste videli, da ste reči. Ja, imajo putaro, ne? Žito? Predo ga bilo prejšče. Dobro, koliko izgaši? Bomo kasneje razčistili. Koliko še bova izgaši? Ne, meni se ljudi. Preveč je bova ljudi. Preveč je bova ljudi. Zdaj, če živim. No, jaz tudi sicer sem precej pisala v angliščini, ker sem pač poučevala jezik in je masi do tudi kakšno tako naročil. Tudi tukaj nad CD-jo je, ampak ker je to tak lep slovenski večer, to tokrat. Ne bi preposlušali, lahko se kasneje vrti, pa bomo potem, lahko mimo grede slišimo. Bi pa morda zdaj izbrala tudi eno iz enega CD-ja, enega manj znanega pevca iz Prekmurja, to je Robi Horvat. In sicer je napisal eno pesem, ki se zelo vrti tam bolj v njegovih koncih, Radio Murski val, pa tam Fant je živel, je spet je nedelja. Kasneje pa ga ni kar bilo več veliko slišati, potem pa je pripravljal CD v 90-ih in takrat sva kar sodelovala. Glasbo pa je za to pesem napisal tudi Edwin Fliser, aranžer je bil pa med kar sam v enem studiju, tako da ne vem, mislim, da napisamo. Zdaj, morda bi samo še odlomek prebrala ene pesmi. V začetku smo začeli za Slovenijo in sem rekla, da v naši lepi deželi res pojmo čim več. Veliko. Imamo toliko, veliko zakladnico ljudskih, pa narodno zabavne tudi in naj nastajajo še nove. Jaz sem tudi nekaj ustvarjala na tem področju. En odlomek bom prebrala in sicer takole gre.
Mogoče ne vidim vseh lepot, preblizu so, na dosegu rok. Zdaj pa ti odkrivaš mi najlepše koščke raja. Ko bosa čez širno polje grem, lahko srce odprem. Zapojem slovensko pesem, v pozdrav deželi in ljudem. Moja Slovenija je v srcu zapisana. Najlepše kruh na mizi zadiši, ko ga ješ s svojimi ljudmi. Še je hvar v hribah tisti kraj, kvoder smo na žegna je hodila. Upam, fanti žido so kupila, meni je mlad muskontr prav, da je frej. Mev je lijepe orglice iz zlata, jeh je sukal cvot prav melodije. Upe vsje smo pamet izgubile, jen pred svitem ni nobjena šla domu. Med zaigrej na orglice, spod okem so zdaj maček, dej potroškaj me. Med zaigrej na orglice, vsje stare diže sladke je baržunaste. Zasuči se nazaj v mladost, ker bila sem tvoja pupa, jem si ljubu me. Prav tje leč je, tje hljep ni več, jaz pa po noče čujem tvoje orglice. Orglice, orglice. Tako, spomnite, ne? Se bi lahko tjela skup zapeljala, vjetno, ne? Ja, se ta je že tako znana, ne? Ja, z Lidijo so veliko sodelovali, ne samo na Narečnih popevkih, že prej, v 90-ih tudi, ko je delala prvi CD. Tam sem sodelovala, poleg drugih glasbenikov in avtorjev besedil. O tej tvoje orbice moram pa povedati, da je glasbo napisal Elmin Glavnik iz Celja, znan avtor mnogih aranžmajev za Godbena pihala. Aranžma pa že pokojni Milan Cerlež, tole je že kar daleč nazaj in tudi zelo, mislim, znan glasbenik slovenski, ne, na koncu iz ansambla Lojzeta Slaka tudi. Zelo dobro z Lidijo sodelujeva, kadar je karkoli potrebno. Tudi Emil, srečujeva se še vedno, ona je še vedno aktivna, torej pride v Mariboru, kjerkoli se kaj dogaja, od Ezleka do Stare Trte na Lentu, pa še, če je kakva humanitarna prireditev v Mariboru, ona bo vedno prišla in zapela. Čeprav je včasih boli noga, je kar pri močeh in to na njen glas nič ne vpliva. Tako da je kar v redu. Sicer pa, ker smo ravno poudarek je pač toliko na Narečnih popevkah, ker so pač te na tem najbolj izpostavljene, oziroma tudi v mojem delu najbolj izpostavljene. Tukaj bi rekla, da kada smo pač delali, ne, skupaj pesem Viža za Narečno popevko ali Narodno zabavno, se mi je vedno zdelo pomembno, da je vključen če kakšen drugi inštrument poleg orkestra. Tako da, recimo tukaj so orglice, ne, da se igrajo. Zelo dobrodošle so pa seveda tudi citre, ki so tak naš, tukaj iz tega področja, naš inštrument, ne, ki sega malo čez mejo, malo na našo stran. Pa bi jaz tukaj predlagala še mojo mladost in sicer je na 18. 18. Glasbo je napisal Boris Ročka,
aranžma pa Jože Privšek, s katerim sem tudi na njegovo pobudo sodelovala in ob 150-letnici prihoda železnice za veliko proslavo v Ljubljani tudi naredila himno. To mi je bilo pa, ker je bilo njegovo povabilo, res se z veseljem pohvalim, da veliko čast, da sem lahko z njim, s takim glasbenim umetnikom tudi delala in da mi je skupaj. Pa bi aranžma za moje oljice, ne pa tudi na pravi. 18. 11 je. To je priredba I Believe in Angels od Abe, ne, to vemo. Mislim pa, da je Edwin kar lepo nadgradil to besedilo, ki sem ga naredila in da pride december in takrat v tej bleščavi predpraznični smo vsi malo drugače razpoloženi in se ta pesem kar vrti. Najbolj sem vesela, ko pridem na bazar, na šolo, ker sem včasih bila zaposlena ali pa tam, kamor hodi zdaj moja vnukinja Katarina in nekje v ozadju vrtijo božične in med njimi tudi to angeli živijo. Pa kaj bi mi bilo lepšega? Be
vsako dušo tiho pridejo na srečno pot. Nas spremljajo, nas spremljajo, varujejo. Tako, tisti, ki ste bili večkrat tukaj, veste, da se zdaj pogovarjamo lahko z našo gostjo, pa vas prosim za vprašanja, vprašajte, časa še imamo, dan sploh v eno uro dalj nazaj, ne? Tako da smo lahko eno uro dalj tu, ne? Tako da zdaj se nam... Ja. Jutre. Ne, jutre. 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 Tako, ja. Mogoče bi jaz začela vprašati najprej s tem, da povem, kako sem se tukaj počutila zdaj vš čas. Ne vem, vseh ne poznamo večino ljudi, ampak izredno prijetno mi je in sem zelo vesela, da sem bila sem povabljena. Nisem nič pričakovala, v kakšni družbi bom, kdo bo kaj poslušal, kako me bo kdo spremljal, kaj bi kdo želel slišati. Nič nisem vedela, vse sem se tukaj pač sama odločila, nekaj s kogo. Prej s predhodnim pogovorom gospodom Mezdovnikom, ampak se počutim izredno domače in prijetno in bom zelo vesela vsakega vprašanja in se že zanje zdaj naprej zahvaljujem. Zelo prijeten večer je. Hvala vam. Vprašanje, kar? Lahko komentate? Ja. Mene pa zanima, če s kakšnim skladateljem posebno radi sodelujete. Tega ne bi mogla izbrati, ker ze vsemi rada sodelujem, vsak je drugačen, ne. Res pa je, da z enimi več kot drugimi, ne. Seveda več z tega konca, ne, recimo tukaj, kar je okrog Maribor, Koroška, Ljubljana, tukaj največ, ne. Medtem ko Dolenjska ima že čisto svoje avtorje besedil, ne, pa Primorska, jaz sem bolj na tem koncu. In tukaj največ, torej, največ sva delala z Borisom Roškarjem, Edvinom Fliserjem, Emilom Glavnikom iz Celja, Igorjem Podpečanom za Zlate zvoke, potem Francem Šegovcem od Koroške. Torej, to so ti avtori, ki res so nekako v ospredju bili in so še nekateri, ne.
Skratka, res pa je, da čas tako hitro teče, da zmeraj in ves čas ne moreš biti v spredju in ne moreš biti izredno aktiven. Tako da danes še vedno občasno kaj napišem, se pa potrudim, da bi nekako vse to, kar imam, le ostalo v nekih zbirkah za mano. Največje seveda za to napravil moj mož, ko je izdal CD, tako da nekaj ostaja za prihodnje čase. Ni bilo težko. Da se pa ne oglasil. No, mogoče, če kar tu nadaljujem, kateri ansambl pa ima največ vaših tekstov? Mi se za Grišnika spomnijo doma Tone Tarusa, moje same Grišnikove pesmi. Ja, večinoma. No. Jaz imam pri vsakem ansamblu kaj, ne? Nekaj bolj, ne, kot pa pri enem samem. Ja, je več, ja. Ja, ker recimo torej tudi ti komponisti pišejo za mnoge ansamble. Jaz veliko krat niti ne vem, za kateri ansamble je. Jaz dobim njegovo vižo, recimo na CD-ju. Z Borisem Roškarjem je zmeraj tako, ne? On pokliče, pravi, zdaj bom dal CD v nabiralnik, jaz vprašam, kdaj mora biti besedilo, reče včeraj. A, to je njegov sistem. Zdaj povem, če bi on zdaj slišal, bi bil tudi vesel, ker točno ne meni tako. Pa vam to vse, tako hitro napisati pesem. No, saj on čisto včeraj mogoče ne misli, ampak ker pa z njim toliko delam, ne? Jaz njegovo glasbo in njegovo glasbo in izraz tako poznam, ne? In pa še ponovno, ali reče, ali še ženski glasovi, oni glasovi so, tisti so, ne, pa se tega drži poskusi, to mi pove, ne, kdo bo pel, ali bi se izmenjavali interpreti, ne. Samo do njih pa sedno mora priti, ne? Vse pa na njih je pa življenje. No, smo slišali. Boris, katero pa je bilo prvo besedilo, ki je bilo objavljeno? Ki je bilo zapeto, ne, misliš, ja. Mislim, mogoče, če si bi povedala prej. Ja, vsem mislim, to lahko še kaj zdaj povem. In sicer, jaz mislim, da sem najprej, ko sem začela z otoškimi popevkami na Blejskem srčku, tam je šla prva kaseta, takrat so še bile kasete, pa festival otoških popevk v Krškem, kjer sem bila nagrajena, to so bile prve, ki so bile javno objavljene in zapete, ko so naši učenci tudi peli, to smo na skupino Stražun takrat. No, kot za odrasle sem pa že povedala, da sem leta 88 prvič bila na festivalu na Lične popevke sprejeta in sem bila tega zelo vesela, takrat sem pa nekako bolj naprej ustvarjala še. Katera pisa je imela to potem? Pozdrav ponesi na Štajersko Edvina Fiselja. Je že čas. Je čas, še za kaj? Ja, še za kakšno vprašanje. Jaz sem htela vprašati, takrat, ko je Roškar za Štajerski sedem, ko je z njimi sodeloval, ko je igral, a si takrat tudi napisala kaj za njih? Za Štajerski sedem? Ja, mislim, ja, delala sem. Ja, imam tukaj tudi, ja, katera je. Sem je videl, da je. Ja, mislim, da je ena Štajerski sedem tudi. Ja, naša glasba je iz srca, to potem pa iz Dobrne v življenje, vem, da sem pisala tudi eno, pa še nekaj, kar se zdaj ta hip ne spomnim. Sva sodelovala takrat, ja, ko je on zelo pisal. Pa za Lenko Pintarič? Ne, ona pa v tem času ni več toliko na festivalih, pa to nastopala, ko sem jaz začela, poleg tega, ko sem jaz začela narodno zabavno, pa na Lične popevke, tile, ki so peli res popevke, pa rok, pa to nekako niso mene iskali, ne. Moram pa reči, da je v obdobju proti koncu 90-ih, da sem veliko tudi teh modernih stvari pisala za kakšne skupine, take bolj mogoče alternativne, pa v angleščini in to, pač ne vem, kako so se bolj vrtele, ampak sem ustvarjala, mi je bilo zanimivo pisati. Zelo malo se vrtijo te stare, recimo to, kar smo danes slišali, ne? Se malo vrtijo. Zelo, zelo red, pa ni nobenega vpliva, se ne da to. Slovenske je zelo malo glasbe, če veste, ne? Sicer ne vem, zdaj je sicer neki zakon, da koliko mora biti, pa na 24 ur, pa verjetno, če to vrtijo po noči, verjetno to je to. Je pa izbor urednikov, ne? Tako, ja. Je pa res, bolj ti lokalni radiji, kot je Radio Ptuj, potem tale Prlek, pa Radio
Morski val, pa tile Slovenske Gorice, tile pa še tudi te pesmi, kar vrtijo, ne? Ker je pač njihov koncept uredništva taki. Medtem ko uredniki drugih radijskih postaj pa se mogoče tega bolj izogibajo, ali pa samo občasno. Pa tukaj, če poslušaš, Gorico, ko kričejo ljudje, pa bi radi imeli to pesem ali pa drugo pesem, tega pa mi nimamo, pa tri pa še nimajo. Starejši cvetki pa ni toliko, ne, pač... Pa pa nekaj takega, ko jih vsak dan že trikrat čuješ, tista pa maja. Ja, to je stvar. To je sistem, tista ne bude, večkaj slišiš, da je dobro. Če večkaj slišiš. Hite naredijo, ne? Ja. Dobro, še kako vprašanje, da ne bi predolgi, kljub dolgemu dnevu. No, mogoče bi jo še povedala, da sodelujem v zadnje čase tudi z enim hrvaškim pevcem, ki se ga, ne vem, če se bo, ampak se bo še kdo spomnil na Marka Novosela. Ja. No, mogoče pa zanimivost, ne, bi jaz povedala, da živi skupaj z ženo, Ervino Štilce, ki je malo... No, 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 ker ona je tudi začela malo pred Kodričevo. Ja, tako malo je. Pred Kodričevo. Ja, ja, tako. Potem pa je Alfi prišel še, pa tak naprej. Točno poznate zgodovino, ja, ja, res je tako. Na Hohentanner pa tak naprej. Ja, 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 drži to. Gospod poznal verjetno Hohentannerja še bolje. Ja, seveda. Ker vem, da. Ja, Ervina se rada pohvali, da je na prvem festivalu pomagala, ne? Da Lidija je bila druga. Ja, ko je bila katedra, ko je bil festival katedra, iz te katedre se je potem razvila Vesela jesen, potem pa Narečna popevka. To je Kodričeva, ima ni tega mnenja, ne? Kodričeva je pravi drugače. No, ne, ne, da je zmagala moja mala tiha sreča, ne? Ona pa tako trdi, ampak v nobenem sporu zaradi tega nista. No, z Markom pa so tudi napravila včasih kakšna stvar, on naredi kompozicijo ali pa želi kako besedilo in sicer zdaj, ko vedo, da drugi, da nekaj takega ustvarjava, veliko kaj tudi naroči, kaj šaljivega in kaj podobne in to ima Marko posebej veselje. Zdaj sva nazadnje naredila novo himno za NK Maribor, in ki je sicer tukaj ni, jaz je nimam, ampak pa naredila sva tudi za umetniško kmetijo Solaj, tudi na tako himno in sva. In tam smo, in tam je Marko mene celo prepričal, da sem še malo pela, ne, ker drugače jaz bolj ljudske pesmi za skupino Kresnice pojem, popev pa takih stvari pa ne, ampak ker je bil dober mentor, pa se je potrudil, pa sem si pa jaz upala. Tako da z njim tudi nekako imam kontakte in ker živijo v Mariboru, na Pobrežju, je to enostavno. Dobro. Nič več ne vidim rok. Potem bomo pa počasi zaključili. Ne še, tebi še ni treba. Zatim, mi smo veseli, da smo danes spoznali našo nagrajenko, prejemnico Vodovnikove nagrade. Naš župan se malo upravičuje, ker je neko praznovanje. Pa je pooblastil predsednico krajevne skupnosti Skomarje, tukaj, kjer je bil Vodovnik doma in jo vabim k besedi. Pa Magda. Ja, hvala lepa. Jaz sem se sicer že prej hvala oglasica, ker sem imela to čast, se bom približala. Ja. Sem imela to čast, da sem lahko gospo spremljala na oddaji Dobro jutro, nekaj malega, ne? Tako da se potem nisem hapla pridružiti vprašanjem, ker sem pač kar tam veliko zvedla. Mislim, da kar več, kot ste danes uspeli povedati, ne? So vam dali kar veliko besede. Jaz bi rada povedala najprej par besed, vsem skupaj tudi lepo zdrav v imenu krajevne skupnosti, kot ste že slišali tudi v imenu občine. Ponosni smo, da je danes med nami nagrajenka Jurija Vodovnika in seveda smo pa predvsem ponosni zaradi tega, mislim, da je dobila Jurijevo nagrado, da se glas našega Jurija takole širi po Sloveniji. Zdaj, Juri je že za časa svojega življenja, pa že kot majhen otrok, znal združevati ljudi,
kar je zelo pomembno, tudi v današnjih časih, včasih kar pozabimo na to, da je to pomembno, da se združujemo, da se družimo, da si znamo, kaj reči. In Jurij je bil en tak. On je hodil po Pohorju, od vasi do vasi, ne samo po Pohorju, tudi drugje po Sloveniji, trosil svoje pesmi. In tako je tudi ta hiša dobila nekje tudi neko dodano vrednost s tem, ker se tukaj odvijajo ravno spomina Jurija Vodovnika tudi ti literarni večeri. In danes nas je počastila torej s tem svojim izvajanjem gospa Metka Ravnjak-Javk. Moram povedati, najprej je bila sicer zdaj, ker navadno je v spredju tisti, ki ima pač literarni večer, vem, da ste vi danes tukaj najpomembnejši, ampak ker je vaš gospod soprog bil tako prijazen, pa ker vam je dal izdati tako lep CD, moram tudi povedati, da ko je gospa po televiziji govorila, sem mislila, kdo je le to, res, ko je povedala, da je poučevala angleščino, slovenščino, mislila, pa ne, pa Ravnjak, ko je pa rekla, potem tudi primek Javk, ne, nekaj sicer pove, ampak potem je pa rekla, no, in potem sem spoznala Frančka in sva se poročila, aha, zdaj pa vemo, torej, da ni slavna samo gospa, ampak seveda tudi gospod, tako da tudi njemu prav lep pozdrav. Jaz bi vam rada izročila eno malo darilce, nekaj je noter v spomin na 700-letnico našega skomarja. Moram vam povedati, da smo mi pred nekaj leti praznovali 700 let prve pisne omembe. Potem za tiste, ki še ne veste, jaz se stalno hvalim s tem, da smo najviše ležeče strnjeno naselje v Sloveniji, v takšni obliki kot je, ne. Mogoče so višja naselja, ampak kot strnjeno je res najviše, na 944 metri smo, imamo kar veliko obiskov in imamo tudi našega gospoda Gričnika, ki je tudi nekje, jaz mu vedno rečem, da je reinkarniran Jurij Vodovnik, ampak ne boste verjeli, on se je rodil takrat na tisti datum, ko je Vodovnik umrl, 17. decembra, tako da neke povezave tu morajo biti. Tule je v spomin na našo 700-letnico ena zgodovina, skumarja. Potem je pa to knjiga, ko bi rada pokazala za tiste, če jo še imate, ki je možnost dobiti, je išla lani ob 225-letnici rojstva Jurija Vodovnika, je tudi gospod Gričnik napisal nekaj v njegovem življenjepisu in še marsikaj drugega. Jaz se vam v imenu vseh nas iskreno zahvaljujem za vaš obisk pri nas, še enkrat iskrene čestitke in sprejmite tole skromno v spomin na skomarje. Lep spomin, tudi ženi ne bomo. Najlepša hvala za to prijazno vabilo in za ta lep prijazen večer v taki dobri družbi. Res sem ponosna, da sem bila tukaj. Hvala vam. Darilo od občine. Tisti, ki ste večkrat tu, veste, da je organizator teh literarnih večerov naše kulturno društvo Ratko Moharič. Sicer je pa lastnik te hiše tovarna Svati Komet. En del tovarne je tudi v Mariboru. Da smo združeni Komet in Svati Komet, ki sponzorira tudi vse dejavnosti, ki so tukaj v tej hiši, tudi te literarne večere, ki že trajajo 18 let, tako da res smo hvaležni tudi v tovarni, da ima posluh za to kulturno dediščino, pa tudi za to sabino, ki se tukaj odvija. Mi pa podarjamo en tak mali šapek za vašo pripravljeno, da ste bili tukaj.